Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni še v predzadnji oddaji tretji polčas v letu 2017. Kaj malo se bomo poslovili od letošnjega leta, ampak kljub temu tudi tokrat bomo predelali kar nekaj športnih tem, zato ostanite v naši družbi. Pivovarna Laško Union bo generalni pokrovitelj rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško še naslednje tri sezone in pol. Novo pogodbo v generalnem pokroviteljstvu sta v avli dvorane Zlatorog podpisala predsednik kluba Bojan Cizej in predsednik uprave Pivovarne Laško Union Dušan Zorko. Pivovarna Laško je v celjski rokometni klub vstopila leta 1989. Leto dni kasneje pa podpisala prvo pogodbo o generalnem sponzorstvu. Ja, v letu 1989 se je žal iztekala pogodba z firmo Aero Celje in mi smo nekje obupno iskali novega pokrovitelja in potem prišli s pomočjo Slavka Iveziča, ki je bil takrat še trener v klubu, do Pivovarne Laško, se z njimi najprej dogovorili za enoletno sponzorsko pogodbo in potem septembra, 17. septembra 1990 podpisali z njimi najprej dvoletno pogodbo o pokroviteljstvu in kasneje se je potem to razvilo do danes, tako da je zdaj Pivovarna Laško že 27 let pokrovitelj kluba. No, mene ni ravno treba bilo dosti sili k temu, da je podpisal, glede na to, da si me že prej ta klub spremljal in sem imel nekako kar, pošto smo bili pošašeni v pivarni, da smo postali glavni sponzori. In tako je bilo naprej in moram reči, da sem izredno zadovoljen. Po prevzemu generalnega pokroviteljstva je predsedniško mesto v klubu prevzel Tone Turnšek, ki je klub vodil tudi v obdobju njegovih največjih uspehov, ki so bili kronani z naslovom evropskih klubskih prvakov leta 2004. Bili so tudi paci, ampak vendarle smo vztrajali, vsi smo delali za klub in smo uspeli tako, da smo dosegli tisti cilj, ki smo si ga že mogoče v začetku zastavljali, pa nismo bili sigurni, ali imamo prav, ali ne, da smo postali evropski prvaki. Moram reči, da v tem obdobju smo doživljali padce in spone, predvsem pa seveda se spominjamo tistih najlepših trenutkov, da smo bili 15 let v samem evropskem vrhu, proglašeni kot druga najboljša ekipa v Evropi in pa krona vsega je bila pač leta 2004 osvojeni naslov evropskih prvakov. Pivovarna Laško Union je ostala zvesta celjskemu rokometu tudi v času velikih finančnih težav, v katerih se je znašla, ter tudi po prihodu novih lastnikov. Včerajšnji podpis nove pogodbe je plod večmesečnih pogovorov kluba, vodstva pivovarne in njenih lastnikov. Da smo res izšeljem v čas, da smo uspeli danes to pogodbo podpisati, zdaj je bilo delo težko, lahko, tu smo v okoliščinah, vendar smatram, da je rokometni klub tako močna blagovna znamka Pivovarne Laško, da smo morali to storiti in tukaj bi se zahvalil vsem, ki so pred mano delali to in dam pač neko popotnico ostalim, ki bojo s tem nadaljevali v prihodnosti. V vednosti ne bi govoril, ampak mislim, da je sorazmerno s časom, v katerem živimo in na ta način bo lahko rokometni klub in vsi, ki noter delajo, nadaljevali s to filozofijo, vendar je treba stebre spremeniti. En del pa so sredstva sponzorjev, drugi so igralci, ki je treba poslati v tujino in pa seveda še ostali sponzorji, ki morajo sodelovati tukaj zraven. Sicer pa Pivovarna Laško Union podpira mnoge slovenske športnike in športne kolektive. Ravno to se bom navezal na vaše prvo vprašanje, če je bilo težko. Skupina Pivovarna Laško daje veliko v okolje in ko je prišel nov sponzor, je pač prepoznal to našo vrednost, vendar je tudi neka naša moralna drža, da moramo pač ta sredstva ustrezno porazdeliti in mislim, da smo to storili. Še naprej bo Heineken podpiral oziroma Pivovarna Laško, šport, kultur in vse ostalo, kar je v Sloveniji, ker na ta način vračamo en del tega v okolje in kažemo na neko sorazmernost tovarne za okoljem. Zelo sem vesel, zelo sem ponosen, da nadaljujemo to, mislim, da 27-letno tradicijo. V tej priliki se moram zahvaliti predsedniku uprave Pivovarne Laško Union, gospodu Dušanu Zorku, prav tako brand menedžerju Urbanu Krambergerju, ki je prepoznal naš klub kot enega od laških brendov. Zberemo približno 10-krat manj kot recimo Vesprem ali pa ne vem, Kil recimo, ker smo ga pred kratkim premagali. Seveda ni enostavno v tej Sloveniji, v bistvu problem je v tem, ker nas je samo 2 milijona in to je
je mala populacija za neke velike vložke, seveda premala. Je pa res, da poskušamo tudi z manjšimi sponzorji, ne samo dobrodošel je prav vsak. Je bilo težko delo prepričati vodstvo, pa seveda tudi verjetno nove lastnike pivovarne Heineken? To niti ne znam povedati, koliko je bilo to težko. Je pa res, da to ni delo od danes. Klub že nekaj časa deluje na podoben način. Ne vem, sami vidite klubsko trgovino, vidite mladino, koliko jo imamo, imamo preko 500 otrok. To je konec konca tudi vložek v domače okolje. Jaz samo upam, da bojo še drugi lokalni partneri to prepoznali kot en dober vložek. To je res ena zelo, zelo velika stvar v teh časih za rokometni klub Celje Pivovarna Laško in seveda se zahvaljujem generalnemu sponzorju, vsem ljudem, ki so nam to omogočili oziroma nam omogočajo. Ni enostavno, ampak mislim, da je pivovarna kot takšna prepoznala oziroma ve, kam in zakaj vlaga v naš klub in jaz jim lahko še enkrat čestitam in se jim zahvalim. Sicer pa v celjskem klubu dosežke v letu 2017 ocenjujejo kot uspešne. Celjani so ostali nesporni vladari slovenske rokometne scene, v najmočnejše evropske klube so ponovno poslali kar nekaj svojih rokometašev, klub pa je v letošnjem letu dokončno zaključil tudi sanacijo finančnih bremen preteklosti. Seveda smo zadovoljni. V pretekli sezoni smo v Sloveniji osvojili prav vse, kar se je dalo. V tej sezoni smo zelo pomladili ekipo, napovedovali so nam, da, ne vem, da nas bojo premagovali, ampak kot ste videli, padla sta dva bivša evropska prvaka. Še vedno smo v igri za Final Four oziroma za vrstitev v osmine finala Seha ligi smo na drugem mestu, kar ravno tako ni šala in samo tako naprej. V kakšni finančni kondiciji klub, vemo, da ste se v vašem prihodu morali soočiti tudi s pokrivanjem nekaterih starih grehov? V letošnjem letu smo posanirali te dolgove, tako da nam ni treba več za vsako silo prodajati igralce in to bo tudi neko stabilnost v bodoče prineslo. Glede na vse, kar se je dogajalo, vse spremembe, vse nove obraze, najmlajšo ekipo, sem zelo, zelo zadovoljen in mislim, da morajo biti tudi vsi podporniki in pa pripadniki kluba, rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško zadovoljni s tem. Čeprav vete, dobro me poznate, da jaz nikoli nisem zadovoljen, ampak moram reči, da tokrat sem kar zadovoljen. Zdaj osebno sem zelo zadovoljen, vendar pogled iz mojih oči ali iz dvorane je drugačen. Smatram, da je klub naredil veliko transformacijo z preteklosti v sedanjost in se je pripravil kot eden redkih klubov v Sloveniji na prihodne izzive. No ja, danes je pač klub v takem stanju, kakršnem je, glede na finančna sredstva. Vsaka čast jim glede mladih kadrov, proizvajanja mladih kadrov, vendar mislim, da skok v višine, evropske višine bo zelo težek na tak način in predvsem pa z takšnimi sredstvi, kot jih trenutno imajo oziroma razpolagajo z njimi. Moram čestitati klubu, predvsem pa trenerju, igralcem, ker delajo za mene prave čudeže. Glede na to, da trenerjo vsako leto dva, tri, štiri glavni igralci grejo, normalno se ve zakaj in to se v bistvu nič ne pozna prije mladi in klub še vedno funkcionira na izrednem visokem nivoju. Celjski klub se je uspel pravočasno prilagoditi novim razmeram na trgu in ostati vodilni slovenski klub ter del najelitnejšega evropskega klubskega tekmovanja tudi v času, ko ima na voljo bistveno manjši proračun, kot ga je imel v dobi največjih uspehov. Ja, ko obrnem, bom rekel, 4 leta nazaj, takrat, ko sem jaz prišel v Celje, moram reči, da smo res, ni bilo enostavno, ni bilo lahko. Imeli smo vizijo, pot, razmišljanje in to se je pokazalo za pravilno. Kljub vsem težavam, ki smo jih imeli, se to, bom rekel, na rezultatu, kar se domačega prvenstva tiče, ni odražalo. In sedaj lahko rečem, da je bila ta poteza oziroma vse poteze, ki jih je klub vlekel z mano vred, pravilno. Klub filozofije zadnjih let ne namerava spreminjati niti v prihodnjih letih. Z podpisom pogodbe smo dobili eno dodatno stabilnost,
za naprej, za naslednja tri leta oziroma štiri in pa verjamem še dlje. In mi ne bomo ničesar spreminjali v naši filozofiji. Seveda si želimo te mlade igralce, ki nastajajo pri nas, ki jih brusimo, delamo, zadržati še nekaj časa doma, z njimi narediti še kakšen korak več, predvsem v Evropi. In verjamem, da s tem podpisom nam bo to tudi uspelo. Ekipa se ne bo bistveno spremenila. Prva ekipa, znano je, da odhajata Mlakar in pa Lesjak. Ne vem, če bomo na Mlakarjo mesto sploh iskali kako alternativo, seveda moramo poiskati še enega vratarja, tako da ekipa bo bolj kot ne konstantna, pridružili bomo še nekaj mladih igralcev in to je to. Jaz verjamem, da bomo imeli še močnejšo ekipo kot letos. Med tednom so v celjskem klubu potrdili prihod prvega novinca za prihodnjo sezono. To je vratar Klemen Ferlin, ki prihaja iz Gorenja in bo zamenjal Urbana Lesjaka, ki se od celjskega dresa poslavlja po koncu letošnje sezone. Košarkarice Cinkarne Celje so redni del tekmovanja v Jadranski Vaba ligi zaključile z domačo zmago proti hrvaškemu prvaku Medveščaku. Celjanke so zmago proti Zagrebčankam potrdile prvo mesto v skupini B, po novem letu pa se bodo v Superligi pomerile še štirimi najboljšimi ekipami iz skupine A. Najboljše štiri ekipe Superlige se bodo uvrstile na zaključni turnir najboljše četverice. V zadnji tekmi rednega dela ženske Jadranske lige so celjske košarkarice proti zagrebškemu Medveščaku veljale za favoritinje. Zmago so potrebovale za popotnico v drugo fazo tekmovanja, kjer bo sodelovalo 8 najboljših ekip, vključno z Medveščakom, saj se vanjo prenašajo točke iz medsebojnih tekem. Prvi polčas je bil povsem v znamenju Cinkarnark oziroma medlega odpora hrvaških košarkaric, ki so v 20 minutah dosegle le 23 točk. Domača prednost je strmo naraščala do 15. minute, ko so Celjanke povedle že za 33. Ob polčasu je domača zasedba vodila za 30 točk in nihče ni pričakoval, da bi lahko bilo v drugem polčasu srečanje še rezultatsko zanimivo. Do prvega koša iz igre svojih košarkaric so domači pristaši v drugem polčasu morali počakati debelih 7 minut in pol. Gostujoča dekleta so po glavnem odmoru namreč zaigrala bistveno bolj zavzeto, domačih pa nista prebudili niti minuti odmora Damirja Grgiča. Tretjo četrtino so Zagrebčanke dobile za 11 točk. Po 3 minutah igre v zadnji četrtini je prednost domačih znašala le še 9 točk. Celjanke so se na tej točki uspele toliko sestaviti, da so parirale gostjam, ki so počasi začele izgubljati sapo. Na koncu za zmago ni bilo strahu, je pa ostal nekoliko grenak priokus. Končni izid 77-67. Definitivno odličen prvi polčas, kjer smo vodili že s 30 točkami razlike. V drugem polčasu enostavno nismo bili z glavo pri stvari. Upam, da smo se kaj naučili tudi na tej tekmi klub na koncu zasluženi zmagi, tako da gremo naprej. Mislim, da smo naredili dober posel v prvem delu Jadranske lige. Ostala nam je še tekma z Grosupljem, pokalna, potem pa počasi na odmor. Kaj si strateg Celjank obeta od drugega dela Jadranske lige, ko se bodo pomerili z najboljšimi iz skupine A? V Celje prihajajo zelo dobre ekipe, Beroje, Zvezda, srbski prvak, Budućnost, črnogorski prvak, Trešnjevka z odlično mlado ekipo, tako da mislim, da nas čaka 8 težkih tekem. Jaz upam, da bomo prišli v situacijo, da izborimo finalni turnir. To je potem specifika za sebe, kar se tiče finalnega turnirja, tako da, mislim, da igramo dobro, da se dvigujemo v formi. Sigurno, da ta drugi polčas ni to pokazal, pa vendar le mislim, da je tudi težko igrati, če že vodiš s 30 točkami razlike proti ekipi Medveščaka, ki je na svojem terenu premagala tudi Partizan, ki ima odlično ekipo in igra dobro v Jadranski ligi, tako da sem lahko zadovoljen s prvim delom. Že kmalu po praznikih se obeta kupica pomembnih srečanj. Po odmoru po novem letu se dobimo skupaj, že 10. igramo, 3. igramo z Grosupljem povratno tekmo pokalno, 10. igramo tekmo že v Bolgariji in pa 17. že prihaja ekipa Budućnosti, ki je prvi favorit letos v Jadranski ligi, tako da nas čaka kar buren drugi del.
Celjski trener je kot Trboveljčan tudi ponosen someščan prve košarkarice Polone Dornik, ki so jo sprejeli v slovenski hram športnih junakov. Mislim, da se vse to sovpada nekako z dvigom ženske košarke v zadnjih letih, kjer smo osvojili tudi prvo medaljo U20, se uvrstili na samo evropsko prvenstvo, dosegli nek stik z najboljšimi, sedaj še Polona Dornik, iskreno ji čestitam. Res bi rad videl, da bi se mogoče tudi bolj aktivno vključila v delo v ženski košarki, pa vendar le, mislim, da je to res velik uspeh, tako da čestitke še enkrat. Košarkari Laškega Zlatoroga so v pokalu Alpe Adria 74-62 izgubili na gostovanju v Pragi. Laščani so v skupini A tega tekmovanja z dvema zmagama in dvema porazoma na drugem mestu lestvice. Laščani so po porazu na Češkem na povratnem pokalnem obračunu s Plamo Pur v domači dvorani slavili za točko. Na gostovanju na prvi tekmi so bili veliko bolj prepričljivejši, no kljub temu so se več kot prepričljivo uvrstili v četrtfinale pokalnega tekmovanja. Tam pa jih čaka novomeška Krka. Laški košarkari na gostovanju na Češkem niso bili pravi. Poraz je bil neizbežen. Nekako nismo najdeli svoje igre, v brami smo bili pač premehki, domačinom smo dovolili, da se razigrajo. Dobesedno smo nekako igrali 23 sekund obrambe, potem zadnjih sekund smo dobili kakih 5 trojk in to nas je nekako ubilo. Poleg tega pa v napadu še nismo najdeli pravega meta oziroma nismo zadeli odprtih metov in to je kljubovalo v včerajšnjem porazu. V soboto bodo odigrali tretjo tekmo v manj kot enem tednu. Gostovali pa bodo v Kopru pri Primorski. Primorska zdaj izgubila včeraj z Rogaško v ABA ligi, potem izgubila s Krko oziroma s Polzelo. Nekako so v neki krizi, mi pa upam, da smo si prejšnjo soboto vlili neko dodatno samozavest, neko samozaupanje po zmagi v Šentjurju. Tisti visoki zmagi v Šentjurju in ja, jaz verjamem v fante, če bomo mi igrali pravo igro, če bomo igrali kot ekipa, da se lahko nadajemo dobrega rezultata oziroma zmage. Vsaj zaenkrat se Laščanom izmika Liga za prvaka, vendar Laščani pa še upajo po uvrstitvi v Leto. Sigurno je, da se gliva, se pravi, mi če bomo igrali kot ekipa, mi bomo zmagovali, ampak to je naš največji problem, da nekako ne najdemo svoje prave igre, nekako se ne ujamemo med sabo, ampak, kot sem rekel, verjamem v fante, verjamem vase, verjamem v trenerja in mislim, da je Liga za prvaka dosegljiva. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. SX4 S-Cross z dvoletnim brezobrestnim financiranjem, gorivom v vrednosti 800 evrov in zimskimi pneumatikami na platiščih. Suzuki Way of Life. Zemeljski plin iz ECE je vse, kar potrebujete za toplino vašega doma. Brez vezave, zajamčeno ceno in na skupnem računu z elektriko. ECE – energija prihodnosti. Urbani terenec z odličnim 4x4 pogonom in mali mestni okretnež na vozili prilagojeni za življenje. Outlander – posebna izdaja 6000 evrov popusta in Space Star že od 7990 evrov. Sovan d.o.o. iz Selnice ob Dravi je družinsko podjetje z več kot 20-letno tradicijo, ki se ukvarja z ročno predelavo ovčje volne. Med več kot 150 proizvodi zasedajo vodilno mesto biovolnena izolacija, biovolneni filc za kmetijstvo in vrtnarstvo in naravna volnena posteljnina.
Izbirate lahko med posteljnimi vložki, nadvložki, vzglavniki in odejami različnih dimenzij in debelin. Volna je odličen toplotni izolator, zato jo uporabljamo za tople in mrzle dni. Ima masažni učinek, blaži bolečine in revmatske težave. Prepričajte se sami. Računalniška in biro oprema, pisarniški ter potrošni materiali, celovit in dovršen nadzorni sistem tiskanja ter kopiranja. Zaupajte strokovnjakom, zaupajte podjetju Birobit. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda, oda, življenje jo hoče. Takole lepo pozdravljeni še v središču tretjega polčasa. V celjskih hokejistih bomo govorili, ki imajo za sabo dobro serijo in vse skupaj bomo pokomentirali s trenerjem Rokom Rojškom. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, za vami je, bi lahko dejali, lepa serija, predvsem pa tole nazadnje, kar se je zgodilo, morda tudi za vas kot trenerja, nepričakovano, resnično super zmaga proti ekipi Bleda in to na gostovanju. Ja, moram reči, da sem bil res presenečen na tako visoko zmago, seveda, da smo šli na zmago. Se to je normalno, greš vsako tekmo na tem nivoju. Lahko mi zmagamo vsako tekmo, ampak da smo v bistvu dosegli to zmago, bi rekel, skoraj z lahkoto. No? In na tem sem presenečen. Moram reči, da smo res odigrali disciplinirano, taktično, super. Mogoče smo jih malo presenetili z načinom naše igre. Malo smo ga zamenjali v primerjavi s prejšnjimi tekmami proti njim in mogoče to prineslo ta uspeh. No. In verjetno takšna zmaga, da potrditev neke dobre forme oziroma predvsem dodatno motivacijo za naprej. Pa ja, seveda. Mislim, tukaj smo videli, da če se vsi držimo nekih stvari, ki se jih dogovorimo pred tekmo, da to funkcionira, kvaliteto imamo in jaz verjamem tudi tako naprej. No. In kako ocenjujete trenutno vašo pripravljenost, glede na to, da smo malce pred novim letom, da je sezona, bi lahko dejali, že kar dolga, naporna, ampak še kar precej časa je do konca. Kje se nahajate? Ja, moram reči, da sem zadovoljen, sploh glede na to, da mi nismo profesionalna ekipa, to je treba poudariti, da imamo skozi neke odsotnosti zaradi službe. Tudi na tej tekmi na Bledu nismo bili kompletni, že na, bi rekel, dosti mehni igralski kader, ki ga imamo, se nam vsak igralec pozna. Zdaj na Bledu sta spet manjkala dva ključna igralca, ampak ne glede na to smo se že na te stvari navadili. V danem trenutku igramo s tistimi igralci, ki jih imamo. Moram pa reči, da so sploh v zadnjih dneh se igralci res maksimalno potrudili na teh tekmah. Eni so igrali tudi poškodovani, tako da nimam kaj reči, če bomo nadaljevali na takem nivoju, pa mogoče še kako stvar dodamo, seveda pred play-off, potem se nimamo kaj bati. In to je dobro, da ko manjkajo ti ključni igralci, da jih drugi nadomestijo. Se pravi, se ne pozna ni tisti manko, ki bi si marsikdo mislil, da bo. Pa, nimaš kaj za zbirati. V tem trenutku tisti igralci, ki so na razpolago, odigrajo tist, kar je treba, dajo svoj maksimum. Zaenkrat je bilo to dovolj in jaz upam, da bo tudi naprej, ampak da se bomo vsaj do play-offa uspeli sestaviti tudi malo pozložiti te službene obveznosti, da bomo vsaj na play-off tekmah lahko na vsaki tekmi v polni zasedbi in seveda je takoj lažje igrati, rotiraš večje število igralcev in tudi tisti najboljši niso tako obremenjeni. Vendar pa v ključnih trenutkih pa
itak računaš samo na tiste najboljše. Se pravi, dobra predstava proti ekipi Bleda in nekako verjetno že lahko približno vidite, kako bo v samem play-offu. Kaj se da narediti letos? Bo podobno, kot je bilo v preteklih sezonah? Kako? Pa jaz mislim, da smo tukaj v naši tej NLL ligi izenačene štiri ekipe. Triglav, Crvena zvezda, Bled in pa mi. Ne glede na to, na ta naš zadnjo tekmo s Bledom, ki je bila gladka 10-1, mislim, da to vse ni realno stanje. V tej tekmi se nam poklopili čisto vse, ne glede na dobro igro, ampak res takrat, ko ti gre, ko pač nima sploh uvirno na tekmi. Ampak v play-offu smo mi tukaj nekje na istem nivoju, tako da bojo pomembne vsaka malenkost med nami in vse je možno, igra se na dve zmagi, ampak do play-offa je še en cel tretji krok, tako da kdo bo s kom igral v četrtfinalu, polfinalu se še ne ve in bomo videli, mi računamo seveda najmanj na finale Lige NLL. In kako bi saj zaenkrat ocenili stanje na lestvici, ste na drugem mestu, kar je, bi lahko dejali zelo dobro? Ja, seveda je dobro. Mi smo mogoče malo slabše odigrali, saj smo zgubili dve tekme s Triglavom. Trenutno smo dve točki za njimi na lestvici. Igra se še cel tretji krok, se pravi 9 tekem. Tudi tukaj lahko prije do spremembe. Mi bomo itak igrali vsako tekmo na zmago in računam, da bomo na prvih dveh mestih najmanj pred play-offom, potem pa play-off je pa neka zgodba za sebe. Morda samo še eno vprašanje v tej tekmi z Bledom. Kaj ste dejali vašim igralcem, ko ste prišli po srečanju v slačilnico? Ni veliko tekem, ko bi zmagal z 10-1. Ja, moram reči, da je to fajn tekmo. Ne? Po koncu tekmo nimaš kaj sploh veliko zagovoriti. Igralcem lahko sam čestitaš na tekmi, ki je v bistvu derbi, pa potem zmagaš s tako lahkoto, s tem, da je več ali manj tekma bila že na polovici odločena. Tam nekje 34 minuti smo vodili že 6, mislim, da goli razlike in od tam naprej je kot trener vse lahko in edino, kar se me tekmo, sem se oglašal, samo da igramo na isti način naprej, da ne si izmišljujemo nekih novih stvari zdaj, ko vodimo, ali pa da ne bi bilo kakega upuščanja preveč, ampak da igramo z nekim normalnim discipliniranim sistemom naprej, zaradi tega, da že malo potreniraš tudi določene akcije in take stvari in sam vsake tok časa igralce spomneš, da ne gremo ven z tega okvirja in počakaš, da je konc tekme. Kaj ti že kdaj se je zgodilo, ne? Ko je bila prednost lepa, 3-4 goli, pa potem lahko se v trenutku zgodi tisti mrk? Ja, no se, glih to se nam je zgodilo na tekmi proti Bledu doma, ko smo vodili z visoko razliko, dobili 2 zadetka, potem pa kar naenkrat panika. Na koncu sicer tekmo zmagali, ampak veliko težje, ko bi jo lahko. In na to smo zdaj opozarjali na tej tekmi, in, ampak mislim, da res smo odigrali taktično super. Pred obračunom z Bledom pa ste gostovali v Beogradu, potem Novi Sad, komentar pod vsem skupaj. Ja, moram reči, da je bilo na koncu šlo super. Zvezda je dosti dobra ekipa, sestavljena z najboljših srbskih igralcev plus 4 tujci. Seveda smo igrali pri njih doma, kar je za naše igralce določeno bilo prvič tako gostovanje, sploh v Beogradu, kjer oni igrajo še boljš kot doma, kot v gostih. Mi smo tekmo doma zgubili z njimi po penalih. Bili oslabljeni tudi v Beogradu, moram reči, da smo bili v Beogradu z 11 igralci, se pravi, plus da smo vzeli 2 kadeta, več ali manj za številko, bi rekel, po domač povedano, ampak te igralci, ki so odigrali v Beogradu, res vsaka čast in smo izvlekli te podaljške, pa potem na penale zmagali, s tem, da smo minuto pa pol pred koncem zaostajali za 2 zadetka, potegnili golmana iz igre, dosegli ta 2 gola in tudi ta tekma je bila ena taka, mogoče je bil to preobrat tudi za tisto tekmo na Bledu, da smo videli, če stopimo skupaj in da se v določenem trenutku, tudi če si v krneni postavi z nekaterimi poškodovanimi igralci, ki so prišli na tekmo direkt, brez treninga, ampak da če se ti malo poklopi, če verjameš, da se da tudi
obrniti tekma v zadnji minuti v hokeju. In prav takšna tekma ti je verjetno lahko dodati isto prepotrebno samozavest, ko zaostaješ za dva, pa na koncu zmagaš, kot ste dejali, potem tudi zmaga na Bledu, dokaz, da je vse mogoče. Ja, seveda, ta tekma je po moje obrnila vse v našo korist. Če bi to tekmo zgubili, tudi ne bi mogli doseči drugega mesta v potem drugem krogu, ki je, bi rekel, dosti pomemben, ker gledam to, da igramo na tri krožni sistem, ki je malo zakompliciran, bi tako povedal, je to drugo mesto prinaša tekmo proti tretjemu doma. To pomeni, da bomo s Crveno zvezdo naslednjo tekmo igrali doma. Se nam ne bo potrebno voziti v Beograd, kar je tudi stroškovno ugodnejše in pa seveda lažje igrati doma, kot pa v gostih v vsakem primeru. Ne bi pa bilo slabo se vrniti spet v Beograd, kjer ste vi preživeli eno krasno leto. Kdaj je bilo to? Davnega leta 1988. Ja. Ko ste nosili dres Partizana, kako se spominjate tistega obdobja? Ja, lepo obdobje, ne? Seveda, ko si star 18 let, nimaš drugih skrbi kot hokej, greš iz majhnega mesta kot je Celje, eno večje mesto kot je Beograd, ki prinaša za sabo marsikaj, kar doma ni. Ja, za mene je lepo obdobje, ampak če greš direktno na tekmo, potem mesto kot mesto ne pride do izraza. Te zanima sam tista tekma in sem bolj vesel, da igramo doma. In tokrat ena prav posebna zgodba, s kom ste se srečali? Ja, moram reči, da so me prišli pozdraviti kar nekaj soigralcev, bivših iz Partizana, ki jih nisem videl že, ne vem, od leta 90, pa tudi trener iz tiste ekipe in ja, je lepo, ko se vrneš po tokem času in se nekdo spomne na tebe. In govori se, da so pogrešali vaše lase. Kaj je bilo s tem? Ja, ja, to je bilo malo smeha, prvo vprašanje, kje so blondi lase, ampak me že res dolg niso videli, ker je že nekaj časa ni. In potem iz Beograda pot proti Novem Sadu, ampak še prej je bilo zelo zanimivo v Beogradu, kajti tisti, ki spremljajo šport, nogomet, dobro vedo, kaj se je dogajalo na srbskem derbiju med Zvezdo in Partizanom. Kakšno je bilo stanje, ko ste vi prišli v mesto po vsem tem pretepu in pripetljajih? Ja, moram reči, da smo bili kar malo presenečeni, ko smo naša vozila parkirali za dvorano. Moram povedati, no, da so dvorane hokejska in pa košarkaška skupaj in naenkrat so nas obiskali kriminalisti, da preparkiramo ta vozila, ker je bila tekma košarke Partizana in MZT-a in je bil strah v Beogradu, da se bo ta incident ponovil na tej tekmi in moram reči, da smo naše kombije preparkirali in skoraj 10 minut peš od dvorane Pionir, kjer so bili varovani s policijskim vozilom. In tudi nas so potem po avtomobile spremljali po naši tekmi policija in moram reči, da so bili res korektni do nas, da so v bistvu stali ob nami. Čeprav se ni na koncu koncev nič zgodil, tekma je bila mirna, verjetno tudi MZT ni tak nasprotnik. Ampak tukaj so se udarili med sabo navijači Partizana in zato je bil preplah velik v Beogradu, bilo je policija in kriminalistov res veliko okoli dvorane. In je verjetno tist poseben čar, posebno doživetje sam Beograd, kot že po samem kraju. Ja, seveda, Beograd je veliko mesto, celo s temi kriminalisti smo se pogovarjali, da nekje do povdne, ko se pride v Beograd tudi iz okolice, da je v Beogradu nekje okoli 5 milijonov ljudi. In če prideš iz Celja, ja, je to ogromna razlika. In potem torej pot v malce bolj mirnejši Novi Sad bi lahko dejali. Ja, Novi Sad je vse tako bolj, bi rekel, mirnejše, vendar v tem letnem času, pa verjetno tudi na njihovo mentaliteto dol je to zabava, zvečer mesto živi, ulice so polne, vsi lokali so polni in ja, je kar izkušnja. In kako bi opisali potem torej gostovanje v Novem Sadu, kjer vas je v dveh dneh torej čakala še druga tekma? Ja, moram reči, da realno smo močnejši v dvoje dvine, dost. Bilo je to, da je vožnja v Beograd, pa takoj po tekmi s Crveno zvezdo vožnja v Novi Sad, da je to nekih 600 km odigrana tekma. Šli smo tudi na klasične čevape, čeprav to ni športna prehrana, ampak... ampak ko si že v Novem Sadu. Ko si že v Novem Sadu in pa še ena težava ali pa nekih olajševalna okoličina, malo število igralcev in tekma že naslednji dan v pol enih. Se pravi, zjutraj vstajanje, zajtrk in pa takoj na tekmo.
Tako da moram reči, da ne glede na to, da smo boljši, smo se prvo tretino kar, bi rekel, malo matrali. Uh-huh. Oni so prvo tretino odigrali dobro. Tukaj so videli svojo šanso, glede na našo tekmo en dan prej in pa zgodnjo tekmo v Novem Sadu. Ampak pol nekje na drugi tretjini, na polovici tekme, je pač prišla naša kvaliteta do izraza in je v bistvu bila to gladka zmaga. In lepo se je verjetno takole vrniti iz Srbije, ko opišeš dve zmagi. Ponovadi je malce teže, če izgubiš, pa potem še dolga pot nazaj. Vam pa je uspelo tisto, kar ste si želeli? Ja, mi smo si želeli, predvsem smo računali na zmago proti Vojvodini brez kakršnega koli razmišljanja. Proti Crveni zvezdi pa smo vedeli, da bo tekma težka in da moramo osvojiti vsaj dve točke, se pravi zmago po podaljških ali pa penalih, ki smo na koncu dosegli, če hočemo osvojiti to drugo mesto in se ne vračati spet še na eno tekmo v Beograd. In to nam je uspelo in seveda pa je vožnja domov taka prijetna. In zdaj misli že usmerjate k naslednjim tekmom, čeprav še čakate pravzaprav na nasprotnika, kajti vse tekme še niso odigrane, tako da verjetno pa že malce razmišljate o tem tretjem krogu. Ja, seveda razmišljamo o tretjem krogu. Zdaj, gledam to, da smo drugo vrščeni na lestvici, igramo prvo tekmo proti deveto vrščenem doma, se pravi 30. decembra in zdaj, kdo to bo, trenutno še ne vemo, ker nekateri še niso odigrali zadnjega kroga, so na eni točki razlike na lestvici in mislim, da bomo dobili glih mladosti Zagreba ali pa Vojvodino, eno od teh dveh ekip in ja, mi se pripravljamo na ta tretji krog in to je to. Nač koga posebnega. Bi si raje želeli? Pa niti ni pomembno, v vsakem primeru bomo igrali vsemi devetimi nasprotniki, zdaj kdorkoli teh nasprotnikov bo, seveda drugo kot naša zmaga, nečem drugem nočemo niti razmišljati. Kako sicer zaenkrat ocenjujete ta prvi del sezone oziroma prva dva kroga? Ja, moram reči, da smo proti vsem ekipam odigrali dobro, razen mogoče proti Triglavu, ker tudi tekme niso bile slabe, ampak nismo jih uspeli dobiti in tukaj moramo narediti en korak naprej, da ne pride v naš, ne vem, bi rekel, naše glave, da Triglava pa ne moremo premagati. Mislim, da to tudi pol vpliva za naprej, za playoff in ja, odigrati še ta tretji krog, se uvrsti čim višji na lestvici in pripraviti na playoff. Premora bo kaj, glede na to, da bo še 30. december tik pred novim letom živahen? Ja ne, premora ne bo. Se pravi, 30. je tekma in potem 6. januarja gre liga naprej in tako da prosti bomo mogoče 2-3 dni po tej zadnji tekmi in to je to. Verjetno malce časa bo za osvežitev ekipe? Pa ja, tempo gre naprej, se pravi, 2-3 dni mogoče prostih, ampak to je to. Se pravi, igramo sobota, pa potem naslednja sobota, tako da nega odmora ne bo. Zaenkrat vas Olimpija in Jesenice še ne zanimata, ampak kako gledate na njune predstave? Verjetno kljub temu, da imate svojo ligo, tudi na ta dva dvojca gledate. Ja, sej mi tudi z njimi igramo v državnem prvenstvu sporedno, ker tekme v INL ligi med slovenskim klubi se je za državno prvenstvo. Tam sta Jesenice pa Olimpija en korak pred nami, imata dobre ekipe, še močnejšo ligo, kjer se dobro držita oba dva, kar je dobro tudi za slovenski hokej. Bo pa treba veliko dela, da pridemo recimo bliži njih. Imamo en problem, da vsak let izgubimo najboljše igralce. To je problem, ker jih ne moreš nadomeščati. Sicer jih nadomestiš z mlajšimi, ampak ne s tako kvalitetnimi, kot so bili tisti, ki so odšli, se ti poberejo najboljše in pač delamo po naših zmožnostih, kolikor je možno in se trudimo, da gremo korak za korakom naprej. Kakšno je trenutno stanje slovenskega hokeja? Na kakšnem nivoju je? Pa ja, moram reči, da sta dva različna nivoja. En je slovenski nivo, eno je pa nivo državne reprezentance. Vse vemo, da ne vem, 95% reprezentantov igra v tujini. Verjetno je to nekako realno stanje v Sloveniji. Tisti najboljši bo še vedno odhajali v tujino, kjer je kvaliteta višja in pa seveda tudi njihovo finančno stanje v tujini je boljše, seveda zato si želijo ven. V Sloveniji pa pač hočemo na tem nivoju odigrati najviše, kar se da z igralci, ki ostanejo doma. Mislim pa, da se recimo v vseh klubih z mlajšimi selekcijami dela dobro,
tudi pri nas moram reči, da smo zadovoljni z delom mlajših selekcij, sploh tam nekje od 12. leta na vzdol imamo zadostno število igralcev, kar ne pomeni, da jih ne bi želeli imeti še več, ampak da se dela dobro in da če bomo držali to člansko ekipo na nekem nivoju, da v roku parih let lahko pričakujemo tudi iz mlajših selekcij kar neki dobrih igralcev in treba je sam zdržati na tem nivoju. In to je najbolj pomembno, da je torej podmladek, da se verjame v njega in ne nazadnje, da bodo ti mladi ustrajali in šli naprej. Ja, seveda, v športu obstaja neka piramida. Članska ekipa je nekje vrh te piramide, ampak temelji so spodaj. Otroci morajo biti v čim večjem številu, morajo imeti svoje ozornike, da grejo naprej in da si želijo enkrat igrati v članskem dresu. Treba je dobro delati in mislim, da zdaj, kar se tega tiče, da delamo v redu. Vedno so težave z nekimi financami sem tja, ampak na to smo tudi že navajeni, vedno se to na koncu reši in jaz verjamem, da smo na pravi poti. Največje želje za leto 2018 oziroma drugi del sezone, predvsem iz tistega tekmovalnega vidika? Pa jaz moram reči, da glede na majhno število igralcev bi rekel premalo za članski nivo, kar se številčnosti igralcev tiče, si želim samo to, da ne bi bilo poškodb ali pa kakih bolezni in če tega ne bo, verjamem tudi v tekmovalni uspeh. V državnem prvenstvu, katero mesto je tista največja želja? Ja, dobro, realno je, da smo trenutno na četrtem mestu v državnem prvenstvu, kar prinaša četrtfinale mi pa Bled verjetno. To pomeni, če četrtfinale zmagaš, pridejo Jesenice in tam bomo probali odigrati najboljše, kar se da, ampak do tega je še kar nekaj časa. Verjetno so Jesenice vsaj v tem trenutku kakšen korak naprej? Ja, seveda so Jesenice, tudi moram reči, da glede na njihovo število igralcev mlajših kategorijo imajo v članski ekipi, mislim, da 8-9 igralcev, ki niso iz Jesenic. Se pravi, vse večino igralcev, kar je v Sloveniji najboljših ostal, so pobrali Jesenice in Olimpija. Mi sicer imamo nekaj zelo dobrih igralcev, ki pač se niso odločili še naprej za profesionalno kariero in so ostali v Celju, to nam je v plus. Ampak glede na to, da imajo oni vse, kar si še želi igrati hokej na visokem nivoju, so korak pred nami, ampak to ne pomeni, da se bomo kar takim predaljno. Glede na to, da imate še 30. decembra tekmo, ki bo Rokorojšek preživel novo leto? Ja, moram reči, da v tem trenutku niti ne vem še. Nekaj veliko časa, nekje v bližini Celja, to pomeni mogoče kakih 100 km v okolici, ampak nič še ni dorečenega. Morda kakšna pot do Pule, Novega Sada. Ja, vse je možno. Rokorojšek, naj bo tako veselo tudi leto 2018. Verjetno smo se zadnjič srečali v letošnjem letu tukaj in pa predvsem brez poškodb, kot ste že dejali, in pa seveda uspešno naprej. Najlepša hvala. Tako, s tem pa tudi zaključujemo, drage gledalke in gledalci, tole današnje oddajo pred zadnje v letošnjem letu. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Se vidimo spet prihodnji petek ob 20. Vse dobro in lahko noč.